Teo se je lani uvrstil med 50 najboljših zagonskih podjetij v tekmovanju za Evropsko startup nagrado za mobilnost. Konkurenca je bila močna, 563 podjetij iz 38 držav. V Berlinu sem se srečala s soustanoviteljem podjetja, doktorjem Ashwinom Ramachandranom, ki je z navdušenjem predstavil Teo. Teo je avtonomni dostavni robot za zadnjo miljo dostave. Sestavljamo torej robota, ki bo dostavil vašo hrano, nakupe ali pakete do vaših vrat. Kako je videti ta robot? Kot dostavni trikolesnik. Kot sem omenil, je avtonomen, torej lahko vozi sam. Uporabljamo pa kar senzorje, ki so v avtonomnih avtomobilih. Poskrbeli smo torej za to, da je varno za vožnjo po ulicah. Teo je tudi precej lahek, ima pa veliko nosilnost, je torej stroškovno učinkovit in je seveda tudi električen, torej zelen. Teo torej rešuje precej težav, ki jih imamo z mobilnostjo v urbanih področjih. Kako pa sta ustanovitelja Viktor Borše in Ashwin Ramachandran prišla do ideje, da bi razvila prav takšnega robota? When we were starting the company, there was this expansion of 10-minute deliveries that were happening. Ko sva ustanavljala podjetje, sva spremljala velik porast tako imenovanih 10-minutnih dostav. Največji strošek pri dostavah je zadnja milja, ko oseba do vas pripelje hrano. Gre torej za strošek dela, pa seveda ne smemo pozabiti na zastoje v mestih. Razmišljala sva, kako lahko rešiva te probleme. Lahko sestaviva avtonomno vozilo, ampak kakšno? Lahko bi naredila avto ali tovornjak ali majhnega robota. Potem sva opazovala, kako v resnici delujejo dostave in preverila pri strankah, partnerjih in ugotovila, da je dostavno kolo v mestih idealna rešitev. Ampak idealna rešitev v startup svetu še ne pomeni tudi preboja in uspeha. Moj sogovornik zelo iskreno o napornem ritmu ob ustanavljanju in razvijanju podjetja. It's not at all movie-like. It's hard. It's very, very hard. Sploh ni filmsko. Težko je. Zelo težko. Trenutno nas financirajo investitorji. Sklad iz Italije in podjetniški pospeševalnik Berkeley. Seveda pa še vedno iščemo nove investitorje za dodatno rast. Smo tehnološko podjetje, ki rešuje nekaj najbolj zapletenih problemov, ki še niso rešeni. Tesla, na primer, že 10 let razvija avtonomna vozila. Waymo je pravkar predstavil avtonomni taksi v San Francisco. Smo torej na sami špici napredka in iščemo najboljše sodelavce. Razvijamo robote, ki so pametni in avtonomni. Če vas to zanima, lahko pridete delat k nam. Good talent. We are building robots that are intelligent and autonomous, so yeah, anybody who is interested in this space can come work for us. Teo, avtonomni dostavni robot, je torej ena najbolj obetavnih rešitev na področju mobilnosti. Podjetje je bilo uvrščeno med 50 najboljših evropskih startupov. Kako pa sta Viktor in Ashwin izbrala ime za robota? So there are two things to it. One is that we wanted to give a name for the company, but also for the robot. Iskala sva ime, ki bi bilo primerno tako za podjetje, kot tudi za robota. Biti mora torej intimno, človeško. Ko se robot vozi po ulicah, ga morajo ljudje klicati po imenu. V moji nekdani službi so ljudje veliko govorili o Teodorju Rooseveltu in njegovih modrih mislih. Zato se nam je zdelo Teo dobro ime, kot nek božji dar. Teo deluje nekoliko futuristično, ampak vseeno precej realno. Kako bo po mnenju doktorja Ashwina Ramachandrana videti mobilnost prihodnosti? No, da bo bolj oprijemljivo mobilnost v naslednjih 10 letih. First thing is that our aim is to bring autonomy to the street as fast as possible. Naš cilj je čim prej pripeljati avtonomno vožnjo na ulice, kar pa zadeva mobilnost v naslednjih 10 letih. Rad bi videl, da bi bil javni promet bolj izkoriščen, ker ne gre za število vozil, ampak za število potnikov, ki jih ta vozila lahko prepeljejo. Mislim, da bomo imeli več električnih vozil in več računalniške vožnje. Temu še ne bi rekel avtonomna vožnja, ampak asistenca, torej da vozilo samo počne več stvari, zavira, drži smer, prepoznava znake. So let's say safe braking, keeping the lanes, looking for the traffic signal, all of these things will be surely
automated to a certain extent. Pred podjetjem pa so naslednji koraki testiranje 50 robotov v kampusih, v nadzorovanem okolju torej, to bo trajalo približno 6 mesecev. Na to bodo vozila certificirali, čez približno 2 leti pa naj bi bila pripravljena in pripravljena tudi na sodelovanje s partnerji, ki bodo robote uporabljali za dostavo. Če je Teo res še v povojih, pa je Ibi, e-čebela torej, na trgu že dobro desetletje. Kot mi je razložil ustanovitelj podjetja Robert Weyrauch, so Ibi ustanovili zato, da bi polnilno infrastrukturo v mestih naredili bolj dostopno. Wir hatten damals die Idee, dass der einfachste Weg, das zu erreichen ist, indem man Ladepunkte an Laternenmasten hängt. Takrat smo imeli idejo, da bi bil najbolj enostaven način, da bi polnilnice namestili na ulične svetilke. Tam je tako ali tako že elektrika in zdelo se nam je odlično, da bi na svetilke postavili vtičnice. Spotoma smo se naučili, da gre za kar zapleteno področje in danes je tako, da so te polnilnice le še naš hobi. Naše glavno področje pa je razvoj nadzornih sistemov za polnilnice. Proizvajalcem polnilnic torej prodajamo nadzorni sistem. To je naš glavno področje. Und das war ein Geschäft, was funktioniert hat und heute ist das quasi unser Hauptgeschäftsfeld und unser Brot- und Buttergeschäft. Dan danes je v Evropi že 250 tisoč polnilnic z njihovim sistemom. Robert slikovito razlaga, da je e-mobilnost področje, ki se zelo hitro razvija. Als wir angefangen haben, die ersten Ideen zu IBI, die gab es so 2010 und IBI als Firma gibt es seit 2011. Leta 2010 smo začeli ustanavljati podjetje, leto pozneje pa je IBI zaživel in takrat je bilo obdobje, ko še nihče ni verjel v e-mobilnost. Vsi so dejali, ti električni avtomobili kar zagorijo, pa tako ali tako se z njimi ne moreš peljati dovolj daleč. Kdo je tako nor, da bi si kupil grozen, počasen in drag avto? Naša glavna naloga je bila, da smo ljudem razložili, da je e-mobilnost nekaj, kar bo zagotovo prišlo v ospredje. Takrat sploh nismo prišli do tega, da bi jim razlagali o polnilnicah na uličnih svetilkah. Was ich persönlich jetzt in der Rolle als Gründer oder auch Manager in dem Thema ganz gut finde, ist, dass Elektromobilität so langsam ist. To se je seveda zdaj precej spremenilo. Med letoma 2018 in 2019 je prišlo do tega, da nismo več razlagali, zakaj smo tako nori, da verjamemo v e-mobilnost, ampak je bilo vsem jasno, da je e-mobilnost dejstvo in prihodnost. Kar sam osebno, kot ustanovitelj ali pa menedžer podjetja, vidim kot pozitivno stvar pa je, da je razvoj e-mobilnosti tako počasen, da lahko popravljaš napake. Če si denimo na trgu mobilnih telefonov in nekaj narediš narobe, te takoj vsi prehitijo. Na našem področju je precej drugače. Na elektromobilitet je to ni so. Kot dodaja, so bili z IBI-jem pravzaprav prezgodni, zato so hvaležni investitorju, da jim je dal čas in denar, da so lahko dočakali trenutek, ko je bilo povpraševanje po njihovih izdelkih in storitvah dovolj veliko, ampak izzivov kar ne zmanjka. Mein Lieblingswort im Englischen ist das Wort humble. Wir sind noch nicht am Ende dieser Entwicklung sozusagen und Moja najljubša angleška beseda je humble, ponižen. Niti slučajno še nismo na koncu razvoja. Prihajamo iz faze, ko je morje še dovolj veliko, ko lahko vsak najde svoj kotiček za ribolov. Vsi so še prijazni in si pomižiknejo, ampak prehajamo pa v fazo rdečega morja, ko se vsi medsebojno napadajo in je voda rdeča zaradi krvi. Vsi se prepirajo. Na trg prihajajo veliki proizvajalci z veliko denarja in si seveda želijo uspeti. Veliko je tudi kitajskih proizvajalcev, ki lahko ponudijo cenejše rešitve. To je torej faza, v katero zdaj vstopamo. Zato velja, da če so podjetja preživela do zdaj, ni nobenega zagotovila, da bodo tudi čez 5 let še vedno na trgu. Leute, die bis heute überlebt haben, haben noch lange keine Garantie, dass es sie in 5 Jahren immer noch gibt. V Berlinu ima podjetje 30 zaposlenih, 70 jih dela v hčerinskem podjetju v Dreznu. Kako Robert Weyrauch razmišlja o mobilnosti v prihodnje? Da bo aus meiner Sicht jeder seine eigene Glaskugel dafür. In 10 Jahren sind wir ja im Jahr 2033, das heißt, wir haben schon
zato bi skoraj potreboval kristalno kroglo. Čez 10 let bo 2033, torej bodo za nami že 3 leta, ko bo prepovedana prodaja novih vozil z motori na notranje izgorevanje. Seveda bodo na cestah še vedno dizli in bencinari, ampak vsi novi avtomobili bodo električni. Upam, da bomo imeli veliko polnilnih mest na uličnih svetilkah. Kar pa zadeva Berlin, trenutno je kar močan lobi, ki si prizadeva za popolno prepoved vožnje avtomobilov v centru mesta. Njihov cilj je, da bi center postal območje brez avtomobila. Bomo videli, če jim bo uspelo. Mislim, da bodo ljudje sicer še vedno imeli avtomobile, morda na obrobju, za izlete in podobno. Zagotovo bomo imeli več koles, ki bodo najbrž e-kolesa in pokrita streho. Potem se bo razvnela razprava, kaj je še kolo in kaj je že avto. Sam pa seveda upam tudi, da bomo imeli več polnilnic na uličnih svetilkah. Bin mir aber sicher, dass wir 2033 erheblich elektromobiler unterwegs sein werden als heute im Durchschnitt und hoffe, dass viele Laternenladepunkte gibt. Še zanimivost, podjetje IBI je doma v berlinskem kampusu OREF, ki združuje kar 150 podjetij in raziskovalnih institucij z področja energije, mobilnosti in trajnosti. V kampusu dela več kot 5000 zaposlenih in kot samozavestno pravijo v OREF-u, Berlin je startup prestolnica Evrope, OREF kampus pa je njegov motor. Oddaja je nastala s finančno pomočjo Evropske komisije v projektu Misija Mlada kohezija.